glasbeni utrip. Gospe in gospodje, lepo pozdravljeni. Trije prispevki nas čakajo v današnjem glasbenem utripu in sicer bomo najprej nekaj minut namenili koncu festivala Ljubljana. Potem se bomo ustavili v kanalu ob Soči, kjer potekajo Kogojevi dnevi. Za konec pa se bomo posvetili še salzburškim slavnostnim igram. Današnji glasbeni utrip torej začenjamo v Ljubljani, kjer se je pretekli konec tedna sklenil naš največji poletni festival, Festival Ljubljana. V Galusovi dvorani Cankarjevega doma smo prisluhnili zares imenitnima koncertoma. V petek 1. septembra Bostonskemu simfoničnemu orkestru s pianistom Žanom Ivom Tibodejem in dirigentom Andrisom Nelsonsom. V nedeljo 3. septembra pa orkestru Gewandhaus Leipzig, ki je nastopil pod vodstvom Herberta Blomsteda. Oba koncerta je obiskala tudi Polona Gantar. Bostonski simfonični orkester velja za enega najboljših tovrstnih sestavov na svetu. To brez dvoma tudi je. V Ljubljani se je predstavil z dirigentom Andrisom Nelsonsom ter zanimivim in vsebinsko zaokroženim programom. Najprej štirimi afroameriškimi plesi Carlosa Simona, ameriškega skladatelja mlajše generacije. Avtor je delo napisal leta 2022, prav po naročilu Bostonskega simfoničnega orkestra. Barviti in ritmično razgibani skladbi je sledila orkestrska različica Petruške Igorja Stravinskega, pri kateri je seveda prav tako v ospredju ritem. A ne le to kavci, že pri prvi skladbi so se izredno izkazali tudi trobilci, vrhunec večera pa je nastopil s koncertom za klavir in orkester številka 5 v F-duru, opus 103, Camilla Saint-Saënsa, pri katerem se je predstavil pianist Jean-Yves Thibaudet. Prefinjenost glasbenega izraza z nekaterimi posebnimi in presenetljivimi zvočnimi barvami, ki jih je znal izvabiti iz inštrumenta, ter lahkotno poigravanje s pasažami so glavne značilnosti njegove, lahko bi rekli, skoraj popolne interpretacije. Za popoln, morda celo preveč popoln, bi lahko označili tudi celoten koncert, sklenjen z valčkom Morisa Ravela. Manjkalo ni ničesar, ne v muzikalnem, ne v tehničnem vidiku interpretacije. Pogrešali pa smo malo spontanosti, nenadejanosti, v čemer smo lahko toliko bolj uživali čez dva dni na nedeljskem koncertu Gewandhaus Orkestra iz Leipziga pod taktirko legendarnega švedskega dirigenta Herberta Blomsteda. Kritiki ga označujejo za plemenitega, očarljivega in skromnega in vse te lastnosti smo lahko začutili že z njegovim prihodom na oder, še bolj v umetniški izvedbi Schubertove simfonije številka 5 v B-duru ter dveh skladb švedskega romantičnega skladatelja Franca Berwalda, spominov iz norveških gora ter simfonije številka 3 v C-duru. 96-letni Blomsted je dirigiral CD, a je pokazal vse bistveno. Rezultat je bila glasba, ki je na odru dihala in živela. Seveda ni bila tako pompozna kot na prejšnjem koncertu, kar pa je stvar izbire programa. Tako na petkovem kot nedeljskem koncertu Ljubljanskega festivala pa smo zelo pogrešali dodatke. A kakorkoli, vsekakor smo lahko zelo hvaležni za glasbene užitke, ki so nam jih podarili izvajalci obeh koncertov, pa tudi organizatorji letošnjega Ljubljanskega festivala. Thank you.
Za glasbeno ponazoritev smo poslušali odlomek iz skladbe iz čeških logov in gajo Bedžiha Smetane, ki ga je orkester Gewandhaus iz Leipciga izvedel pod taktirko Václava Neumana. Zdaj pa se odpravimo na severno-primorsko Obsočo, kjer v kanalu vsako leto poteka mednarodni festival sodobne glasbe Kogojevi dnevi. Letošnji že 44. po vrsti so se začeli v petek 1. septembra. Do 8. oktobra pa se bo v okviru festivala zvrstilo 10 koncertov na 4 prizoriščih. Kogojevi dnevi so se začeli z odprtjem pregledne razstave del Anteja Trstenjaka. Potem pa je večer obogatil komorni godalni orkester Kantabile. O dogajanju iz Primorske poroča Tisa Mrhar. Kogojevi dnevi v organizaciji prosvetnega društva Soča Kanal tudi letos nadaljujejo dolgo festivalsko tradicijo na Goriškem. 10 koncertov se bo tokrat zvrstilo v kar 4 različnih mestih, ne samo v Kanalu, ampak še v Kopru ter Bardu in Gorici v Italiji. Na njih bodo nastopili predvsem slovenski glasbeniki, solisti, vokalne in instrumentalne zasedbe. Na otvoritvenem koncertu se je prejšnji petek najprej predstavil komorni godalni orkester Kantabile pod umetniškim vodstvom Marjana Grdadolnika. Zasedbo sestavlja 15 akademskih glasbenikov, ki sta se jim tokrat pridružili še nadobudni solistki, violončelistka Klara Avšič in njena mlajša sestra, violinistka Patricija Avšič. Koncert je potekal na Kontradi, najstarejšem naselbinskem jedru kanala. Kamniti mestni trg, obzidan s tesno grajenimi stavbami, je v prvem delu koncerta prepojil duh baroka. Po Bachovi šakoni iz partite za violino številka 2 v D-molu, prirejeni za godalni orkester, sta se v Vivaldijevih 4 letnih časih izpostavili mladi solistki, ki jo je k sodelovanju v prihajajoči sezoni povabila tudi Slovenska filharmonija. Klara Avšič v pomladi in Patricija Avšič v poletju sta blesteli v svoji zavidljivi tehniki in suverenosti. Sledili sta z norveškim ljudskim patosom prežeti 2 melodiji opus 53 Edvarda Griga, potem pa sta prišli na vrsto še 2 sodobnejši deli. Komorni godalni orkester Kantabile je izvedel Osterčev priljubljeni religiozo in skladbo Gradients ameriškega dirigenta in skladatelja mlajše generacije Kevina Polkinga, v kateri odzvanja tradicija ameriške filmske glasbe. Najbolj svetleča pa je bila ob koncu večera kot dodatek izvedena priredba skladbe Stoji, stoji mi polje, Marija Kogoja. V njej sta si sestri Avšič ob spremljavi orkestra muzikalno predajali intimne solistične odseke. Torej letos poteka že mednarodni festival sodobne glasbe Kogojevi dnevi 44. leto zapored. Kar je redkost pravzaprav v Sloveniji s tako programsko schemo, seveda. Prvobitno je predstavitev slovenske ustvarjalnosti in to predvsem nove slovenske ustvarjalnosti, kjer pa je vedno glasba komunikacija med poslušalstvom in pa izvajalci. Seveda smo malo prilagodili to schemo programsko, da ni samo nova glasba, ampak je tudi nekaj klasične glasbe, starejše in tudi predvsem Primorci, se veste, želijo vokalno glasbo, tako da imamo nekaj vrhunskih pevskih sestavov v letošnjem programu. Tako je letošnjo programsko zasnovo Kogojevih dnevov komentirala Milica Zimic, predsednica prosvetnega društva Soča Kanal. Pred začetkom festivala naj bi se sicer pojavilo nekaj organizacijskih težav v povezavi z že postavljenimi programi, hkrati pa bi si v kanalu želeli tudi postavitve nove, akustično bolj izpopolnjene dvorane. Ob tem si organizatorji Kogojevih dnevov ob spodbujanju mladih umetnikov in omogočanju krstnih izvedb prizadevajo predvsem čim bolj napolniti izbrane koncertne prostore in zadovoljiti širšo publiko, kot je povedal umetniški vodja festivala Andrej Feguš. Kakšno vlogo pa naj bi festival odigral v letu 2025, v katerem bosta Nova Gorica in Gorica imenovani za Evropsko prestolnico kulture?
Tukaj vidimo veliko možnosti sodelovanja, kajti mi smo eni redkih, veste, ki vzdržujemo te stike tudi z zamejci od Trsta do Rezije. In seveda bomo tukaj se aktivno vključili in sodelovali v največji možni meri. Ob koncu še vabilo na glasbene dogodke, ki bodo v okviru Kogojevih dnevov potekali vse do začetka oktobra. To je bila Igra v dežju iz dela Utrinki za godala Bojana Glavine, seveda v izvedbi Simfoničnega orkestra Cantabile in dirigenta Marjana Grdadolnika. Zdaj pa še operna glasba. Prejšnji četrtek so se končale 103. Salzburške slavnostne igre, eden najstarejših festivalov na svetu takoj za Bayreuthom in Verono. Dogodki v Mozartovo rojstno mesto privabljajo številne navdušence nad vsemi zvrstmi umetnosti, predvsem zaradi programa, ki je kakovostno in skrbno izbran, poustvarjalci pa vrhunski. Program poleg vseh zvrsti klasične glasbe ponuja tudi gledališke predstave, dokumentarne razstave, program za mlade, predavanja in okrogle mize. Več v reportaži Dejana Juraviča. V 43 dneh, toliko je namreč trajal letošnji festival, so obiskovalcem ponudili 178 dogodkov na 15 različnih prizoriščih. Vsega skupaj je bilo 34 opernih in 47 gledaliških predstav ter 92 koncertov in 34 otroških predstav. Salzburške slavnostne igre imajo najobsežnejši program izmed vseh festivalov, na to so zelo ponosni in vse mesto živi za festival. Festivalsko poslopje s tremi dvoranami je glavno prizorišče, ki gosti izvedbe simfoničnih koncertov, opernih predstav in nekaterih recitalov. Preostala večja prizorišča so Velika dvorana v Mozarteumu, Kolegijska cerkev in Velika dvorana Univerze v Salzburgu, Salzburško deželno gledališče, Dramsko gledališče, Trg pred stolnico in nekdanja tovarna soli na otoku Perner. Dunajski filharmoniki že tradicionalno gostujejo na Salzburškem festivalu in imajo svojo lastno serijo rezidenčnih koncertov znotraj festivalskega simfoničnega programa. Tega še oblikujejo serija imenovana Overture Spirituelle, namenjena vokalno-instrumentalni glasbi, serija koncertov Orkestra Mozarteum in serija namenjena gostujočim orkestrom, med katerimi omenimo nastop simfoničnega orkestra iz Bostona z Andrisom Nelsonsom, ki je 31. avgusta sklenil letošnji festival v Salzburgu. Naslednji dan, v petek 1. septembra, pa so glasbeniki svojim nastopom zaokrožili festivalsko dogajanje še v Ljubljani. Program Salzburških slavnostnih iger oblikujejo tudi večeri samospevov, na katerih so nastopali Christian Gerayer, René Fleming, Matthias Gerne, Asmik Grigorian in Benjamin Bernheim, na solističnih recitalih pa pianisti Pierre-Laurent Aimard, Danil Trifonov, Grigori Sokolov, Evgeni Kisin, Arkadi Volodos, Andras Šif, Igor Levit, Mitsuko Učida ter violinist Reno Kapuson.
Operno podobo festivala pa je oblikovalo 8 naslovov. Premierno so uprizorili Figarovo svatbo Wolfganga Amadeusa Mozarta v režiji Martina Kušaja s kostumografijo Alana Hranitelja, Macbetha in Falstafa Giuseppa Verdija in grški pasion Bohuslava Martinuja. Koncertno so izvedli Capulete in Montege Vincenza Bellinija, Vilinsko kraljico Henrija Prsla in Berliozove Trojance ter ponovili Orfeja in Euridiko Kristofa Vilibalda Gluka. Posnetke Figarove svatbe, grškega pasiona ter Capuletov in Montegov vam bomo ponudili v poslušanje v oktobrskih sobotnih terminih opernega večera. V soboto in ponedeljek 19. oziroma 21. avgusta so na odru nekdanje jahalne šole, drugič v zgodovini salzburških slavnostnih iger, koncertno izvedli Bellinijeve Capulete in Montege. Leta 2004 sta Romea in Julio upodobili Daniela Barcellona in Ana Netrebko, tokrat pa Aygul Ahmetšina in Elza Dreisig. Obe sta debitirali v omenjenih vlogah in uspešno poustvarili par večnih zaljubljencev. 27-letna ruska mezzosopranistka, ki je že upodabljala junakinjo Carmen v Londonu, Berlinu, Münchnu in Madridu, je prvič nastopila na salzburških slavnostnih igrah. Sodeč po odzivu občinstva, zelo uspešno. Pevko krasijo zelo izenačeni registri, izjemna kontrola diha, nekoliko manj izraziti toni v spodnji legi in prodorni, jasno projicirani visoki toni. Že med izvedbo je doživljala ovacije in vzklike odobravanja, ki pa so nekoliko zasenčili nastop francosko-danske sopranistke. Njena Julija ni bila nič manj impresivna. Šlo je za zelo soliden in profesionalen nastop, vlogi je vdihnila dekliško svežino in brez opaznejših težav obvladala vse izzive vloge, od navidezno neskončnih legatov do nežnih visokih tonov v pjanu. Giovanni Sala je bil zanesljivi lirični Tebaldo, a z nekaj grlinimi omejitvami pri prehodu v višji register. Michele Pertusi je z eleganco ustvaril nepopustljivega in mrmrajočega Capellija, Roberto Taljavini pa razposajeno dobrodušnega Lorenza. Marco Armiliato je kot običajno poskrbel za igrivo natančnost in podrobnost ter ponotranjeno igro, da je partitura zažarela. Dunajski filharmonični zbor in orkester Mozarteum iz Salzburga pa sta bila zanesljiva spremljevalca pevski zasedbi. Posnetek predstave bomo predvajali 28. oktobra v sobotnem opernem večeru. Oh!
V torek, 22. avgusta, so na odru nekdanje jahalne šole izvedli štiridejanko Grški pasion Bohuslava Martinuja. Uprizorili so drugo ciriško različico opere iz leta 1961. Angleški libreto skladatelja temelji na prevodu istoimenskega romana Nikosa Kazantzakisa. Prizorišče pa je grška vas Likovrisi, v kateri naj bi za veliko noč uprizorili pasijonsko igro. V nadaljevanju zgodbe vaščani, ki sodelujejo pri predstavi, prevzamejo osebnosti svojih verskih likov. Kmalu pa v vas prispe skupina beguncev, ki so jim Turki uničili domovanja. Zgodba je torej še kako aktualna. Režiser Simon Stone, to je že njegova tretja režija za Salzburški festival, je v ospredje postavil versko ozadje libreta. Ponazoril je kontrast, kako veliko moč imata lahko religija na eni strani in posameznik, kot je duhovnik, na drugi. Prikazal je tudi raziskovanje mej in neskladja, ki ga zahteva današnja politika, in intuitivno človeško pripravljenost pomagati. Na odru sicer ni skoraj nobenega realističnega občutka vasi, razen enega osla in treh koz. Gre za abstrakten, izčiščen prostor, ki ga ob koncu opere zaokroži napis Begunci stran. Za dirigentskim pultom je bil Maksim Paskal, ki je prvič vodil orkester Dunajske filharmonije. Posnetek predstave lahko poslušate 21. oktobra v sobotnem opernem večeru. V sredo 23. avgusta so na odru velike festivalne dvorane uprizorili Verdijevo zadnjo opero Falstaff. Zapuščeno filmsko prizorišče, izčrpan režiser in glavni igralec, vse to je izhodišče uprizoritve, ki jo je pripravil Christoph Marthaler. Verdijevi liki so prikazani kot filmski igralci, dogajanje pa je postavljeno v 70. leta. Film snemajo v hollywoodskem studiu, prizorišča pa so razdeljena na kinodvorano, gostišče in vrt z bazenom v hollywoodski vili. Mej med dogajanjem v filmu in zasebnim življenjem igralcev ni. Ulogo namišljenega režiserja, ki ni nihče drug kot Orson Welles, nazadnje prevzame Alice Ford in se na koncu vendarle maščuje Falstaffu. Tega je žlahtno upodobil Gerald Finley, Elena Stihina je bila Alice Ford, diva, ki jo moti kaos na prizorišču. Simon Kinleyside je Forda odigral kot nerodnega meščana in ga obdaril z glasovno grobostjo, ki je ustrezala ljubosumni naravi vloge. Cecilia Molinari je bila solidna, Meg Page, Julia Semenzato in Bogdan Volkov pa odlična Naneta in Fenton. Zbor Dunajske državne opere in orkester Dunajske filharmonije je vodil zanesljivi Ingo Metzmacher.
presto a tua regga carne ancora spreme qualche concezza te le donne mutilate insieme si dannano per me buon corpo di Ser John io nutro e V četrtek, 24. avgusta, so na odru velike festivalne dvorane uprizorili Macbeta, še eno Verdijevo mojstrovino. Za režiserja Krzysztofa Warlikowskega je to tretja predstava, s katero se je predstavil salzburškemu občinstvu. Njegov Macbet potuje v pekel, navdih za režijo pa je iskal v filmu Konformist Bernarda Bertoluccija. Scenografka in kostumografka, Małgorzata Szczęśniak, je ustvarila univerzalen, metaforičen in poetičen prostor, kostumi pa so v slogu italijanske mode iz 20. in 30. let prejšnjega stoletja. Naslovno logo je upodobil Vladislav Sulimski, Lady Macbeth pa je bila Asmik Grigorjan. Ta se je v zadnjih letih uveljavila kot hišna sopranistka festivala, na katerem je upodobila že številne vloge. Macduff je bil Jonathan Tettelman, ki smo ga slišali tudi na festivalu Ljubljana ob koncu prejšnjega meseca. Mimo grede, posnetek tega koncerta lahko najdete na naši spletni strani. Zbor Dunajske državne opere in orkester Dunajske filharmonije je vodil Filip Žortan. Z operno glasbo končujemo današnji glasbeni utrip. Za konec naj vas le še povabimo na nekaj koncertov, ki se bodo zvrstili v prihodnjih dneh. Najprej omenimo novo opero mladega skladatelja Vida Ožbolta z naslovom Srečanje, katere krstna uprizoritev bo v nedeljo ob 19:30 zvečer v Slovenski filharmoniji. Skladatelj sam jo je takole predstavil. Opera Srečanje je opera o umetniku, bolj natančno slikarju po imenu Franc, in o njegovi poti do vrhunca in hkrati zloma. Ta umetnik se tako intenzivno ukvarja z njegovo umetnino, tako dolgo, da se mu v bistvu zamegli ta razlika med imaginarnim in resničnim in začne podoživljati vsebino njegove umetnine. Tako da skozi opero mi v bistvu spremljamo z dve zgodbi, ena izmed teh je zgodba tega Franca in njegove žene je popolnoma realistična zgodba. Druga zgodba, ki jo spremljamo, pa je zgodba slike. Slika je v tem primeru personificirana, je ideal? Slika v tem primeru ni ideal, slika je v tem primeru sestavljena iz oseb, iz umetnikove preteklosti, ki jih on
na nek način podzavestno ukorporira v to umetnino in se k njemu vračajo kot neki demoni. Na odru so štirje pevci, ne? Če prav razumem. Torej, so vsak svoja vloga, imajo poveč vlog, kako je to? Vsak svoja vloga, pri tem ostajam, ker se mi zdi to. Bolj konkretno in razumljivo, tako, jasno. Ja, tako, se mi zdi obride do zmede drugače. Torej, slikar in njegova žena, kdo pa sta preostali vlogi? Preostali vlogi sta pa v bistvu par ljubimcev, moški in ženska, brez imena. Živita v nekem neznanem, neoprijemljivem, neopisljivem prostoru, v bistvu je to samo neka kocka, na kateri pač sta položena in tako v bistvu skozi opero dobivamo vtis, da nista resnična, ampak na koncu se zopet odpre to vprašanje, ali sta resnična ali ne, ker v bistvu na nek način preživita umetnika in stopta iz okvirov umetnine. Koliko glasbenikov bo na odru? Na odru bo 22 glasbenikov. In dirigent? Pač dirigent, jaz, v tem primeru. Opera je glasbeno-scensko delo, kaj z tega vidika nas čaka? Glede na to, da smo v precej negledališki dvorani, bo to še vedno popolnoma teatralna uprizoritev. Oder bomo pač preoblekli v črno, dvignili ga bomo s praktikabli, za sceno bo zavesa, za zaveso bo orkester. Seveda bo to še zmer neka komorna uprizoritev, kako bi se reklo, pač nimamo orkestrske lukne in tako naprej, kar bi bilo idealno v tem primeru, ampak se mi zdi, da ne bo problem odmisliti orkestra za odrom in da bo zgodba dovolj jasna. Prva izvedba opere bo torej v nedeljo, še prej pa se lahko deležite tudi nekaterih drugih koncertov. V petek nas na glavnem trgu v Mariboru čaka balet pod zvezdami Carmina Burana. Na Orfovo glasbo bodo ob 19.30 zaplesali plesalci SNG Maribor. V soboto bo v Cerknem potekal glasbeni festival Pihenfest, v okviru katerega bodo godbeniki iz Cerknega pa tudi od drugod izvajali koračnice ter krajše koncertne programe. Dogajanje se bo začelo ob 2 popovdne, od 4:30 naprej pa bo potekalo na glavnem trgu. Na drugem koncu Slovenije, v Velenju, bodo v soboto ob 3 popovdne na Titovem trgu nastopili tolkalci glasbene šole Velenje. V frančiškanskem samostanu Kostanjevica pa bo v soboto ob 8 zvečer koncert cikla Med zvoki krajev. Na odru se bodo menjale zasedbe 5 mladih talentov, ki so se na glasbenem izpopolnjevanju udeležili mojsterskega tečaja. In sicer bodo nastopili klarinetist Kristjan Jakuci, violinistka Hana Šmit, violončelistka Ema Krečič ter pianista Alvin Čučič in Rebeka Dobravec. Vabljeni na katerega izmed koncertov. Naj vas glasba razveseljuje tudi v prihodnjih dneh. Z naše strani pa bo to vse. Z vami smo bili uredniki in sodelavci uredništva za resno glasbo programa Ars. Tonska mojstra Jernej Boc in Vito Plavčak, napovedovalec Igor Velše ter urednica oddaje Vesna Vovk. Thank you.